Melita Vovk, vsestranska umetnica, ki je zapustila bogat opus svojih del, je bila med drugim tudi odlična portretistka. Del originalnih portretov iz njene bogate zapuščine si je sedaj mogoče ogledati na razstavi Vsak portret, neponovljiv enkraten svet, risbe Melite Vovk, v Narodni in univerzitetni knjižnici v Ljubljani. V letu 2020 so namreč od hčerke Melite Vovk, Ejti Štih, v dar prejeli 300 originalnih portretov in spremljajoče dokumentarno gradivo. Tako za Narodno in univerzitetno knjižnico, kot tudi za naš slovenski prostor, se mi zdi, da je ta zapuščina en neverjeten dar. Predvsem zato, ker so pravzaprav na kupu zbrani vsi portreti, pravzaprav ne vsi, pa še velika večina portretov, ene ustvarjalke. Predvsem je tudi potrebno poudariti tudi ženske ustvarjalke, in sicer portreti, ki so nastajali v obdobju recimo nekih 50-ih let, vsaj te, ki smo jih kot dar dobili v Narodno in univerzitetno knjižnico. To so portreti, ki so na levi strani pašejo prav v naš slovenski kulturni prostor, a ne z našimi portretiranci, od pisateljev, pisateljic do ostalih kulturnih ustvarjalcev, po drugi strani pa portreti udeležencev mednarodnih srečanj PEN, ki so potekali na Bledu. Mi jih imamo predvsem iz druge polovice 90-ih let in ne nazadnje kažejo na to neverjetno vpetost naše umetnice, gospe Melite Vovk, s kakšno neverjetno lucidnostjo imela tako domače, lahko rečemo, poznane obraze, kot morda tudi obraze, s katerimi se je takrat srečala morda prvič oziroma gotovo ne veliko krat. Po drugi strani so pa ti njeni portreti dragoceni tudi v pomenu opazovanja nekega procesa, nekega dela. Skušali smo prikazati s portreti Cirila Kosmača, predvsem to, kako se je lahko z neko podobo, z nekim obrazom, z neko osebo ukvarjala dalj časa, večkrat se mu tam vračala. Pravzaprav na nek način vsa ta zbranost teh portretov nakupa nekaj nek preseg, nekaj obdobja, nekaj delovanja, nekaj umetnice v nekom. Po besedah restauratorke in konzervatorke Metke Kojc je dediščina Melite Vovk k njim prispela zelo dobro ohranjena in urejena. Zapuščina Melite Vovk je prišla vnuk v zelo urejenem stanju, tako sploh, če primerjam z nekaterimi drugimi zapuščinami, ki prihajajo, tako se vidi, da je imela gospa res izreden čut za tudi urejanje in dokumentiranje pač tega svojega gradiva. Pa vendar je pač so bili materiali, v katerih je bila hranjena, pač neprimerni, zato smo se ob hitrem pregledu gradiva, prvem pregledu pač odločili, da se naredi konzervatorsko-restauratorski načrt. Pri konzervatorsko-restauratorskem delu so se odločili za minimalni reverzibilni poseg v gradivo. Kar se pa konzervatorskega, restauratorskega vidika tiče, smo pa se odločili za minimalni poseg. To pomeni, da gradivo, ki je že bilo poškodovano, ker so bile prisotne mehanske poškodbe, kot so kakšne raztrgnine, zmečkanine, smo jih popravili z japonskim papirjem in škrobnim lepilom. To so vse reverzibilni postopki, mi smo zavezani k temu. To pomeni, da lahko tudi ta naša popravila kadarkoli se ponovno odstranijo iz ris po potrebi. Hkrati seveda pa smo prvenstveno morali odstraniti samo lepilne trakove. Samo lepilni trakovi z leti namreč zgubijo svoje te lepilne invazivne lastnosti in v bistvu povzročajo samo še poškodbe. Madež na gradivu, kar je pač sploh priliko in dediščine, je zelo pomembno, ker to moti iz estetskega vidika. Tisto, kar pa tudi nas skrbi, je pa to, da se papirno območje v madežu hitreje razgrajuje in pač je zaradi tega treba pravočasno ukrepati. In mislim, da nam je to pri zapuščini Melite Vovk kar dobro uspelo. Doslej so konzervatorsko, restauratorsko in bibliotekarsko obdelali slabo polovico dediščine, ki so jo dobili v dar. Ostalo nameravajo dokončati v letošnjem letu. No, mi smo se odločili, da ne glede na to, da smo sklepali, da je Melita Vovk sama ukvarjala te stvari, da gradivo iz pasportuje odstranimo in jih hranimo
tako kot pač pri nas ostalo gradivo, v srajčkah iz brezkislinskega papirja. In jih bomo od zdaj naprej pač hranili na takle način, v teh srajčkah. To si lahko privoščimo tudi zaradi tega, ker niso prisotne neke drobljive tehnike ris. Sicer bi jih morali hraniti v paspartujih, kar pa zavzame veliko več prostora. Ko bomo celotno zapuščino obdelali in z konzervatorsko-restauratorskega kot bibliotekarskega vidika, pa bomo še za vse portrete izdelali po meri narejeno zaščitno škatlo, ki bo pa tudi varovala tako iz mehanskega vidika pač te umetnine kot tudi iz kemijskega. Melita Vovk je svoj pronicljiv in mestoma humoren pogled na svet izražala tako z ilustracijami, ilustrirala je prek 80 knjižnih izdaj, karikaturami, slikami, scenografijo in kostumografijo ter ustvarjanjem lutk. Pesnik Borisa Novak se je njenemu delu poklonil s posebno pesmijo. Portrete Melite Vovk je pravzaprav zelo lepo ubesedil gospod Borisa Novak z verzom, za katerega se mu najlepše zahvaljujemo in smo vzeli iz pesnitve Čebelarka podob, ki jo je namenil oziroma posvetil gospe Meliti Vovk. In sicer med drugim tudi zato, ker zelo lepo besedi portrete gospe Melite. Vsak portret, neponovljiv, enkraten svet. Razstava pa pravzaprav v okvirja tudi hiša gospe Melite Vovk na Bledu in pa risba poslednjega humanista. Na razstavi je na ogled prek 100 originalnih portretov predvsem udeležencev mednarodnih srečanj PEN na Bledu iz 90. let 20. stoletja ter nekaj odličnih portretov slovenskih književnih ustvarjalcev, ki so večinoma nastali v 50. letih 20. stoletja. Likovna tehnika oziroma uporaba likovnega medija je zelo raznolika. Predvsem so za iz vidika trajnega hranjenja problematični flomastri, kemični svinčniki, ti so svetlobno zelo občutljivi, to pomeni, da na svetlobi bledijo, hkrati tudi papir ni svetlobno inerten, ne? Tudi papir v bistvu rumeni. Tle pa potem sploh pri likovnih delih izgubljamo tudi ta kontrast, ne? Papir, likovni mediji in zaradi tega pač moramo to gradivo, kot ste prišli, ko ste prišli v dvorano, ste videli, da je zelo pritajena svetloba. Svetloba se namreč sešteva, torej gradivo, ko dobi svetlobo vase, pač te fotokemijski procesi, razgradnje, ki potekajo v papirju, potekajo tudi, ko je gradivo že omaknjeno s svetlobe, zato lahko tako občutljivo gradivo razstavljamo vsakih nekaj let. Fino je tudi, da mogoče zdaj, ko imamo 300 portretov, da se tudi zamenjajo pač portreti, med tem, da ne razstavljamo vedno istih. Nekateri portreti so že bili razstavljeni, druge bo javnost videla prvič. Na lanski veliki blejski razstavi del Melite Vovk sedaj razstavljenih portretov žal nismo videli, ker je bila, kot so pojasnili vnuku, takrat njihova razstava že v pripravi. Zvezani smo kot nosilci neke hrambe, katerega koli gradiva, ali smo zavezani določenim postopkom in načelom hrambe tega gradiva. Seveda pa smo dolžni tudi to gradivo dajati na voljo javnosti, kadar želi nek uporabnik gradivo uporabiti v neke študijske namene. Kar se pa tiče samega razstavljanja gradiva, kot je morda že povedala kolegica Meta, so pa spet potem druga načela tega razstavljanja. Zdaj, kdaj že to gradivo, koliko časa je bilo razstavljeno, koliko časa bo, kakšno so planja. Tako da je potrebno na vidike razstavljanja pa vedno pogledati tudi z restauratorsko-konzervatorskega vidika. Zaradi občutljivosti materijala, zaradi trajnega varovanja, v katerem smo kot funkcionalni knjižnici zapisali. Razstava Vsak portret, neponovljiv enkraten svet, risbe Melite Vovk so pripravili magister Marijan Rupert, Urša Kocjan, Metka Kojc, oblikoval pa jo je Maj Blatnik. Portrete Melite Vovk si v razstavni dvorani lahko ogledate do 8. maja, od ponedeljka do sobote med 10. in 18. uro.